mladimi in družbo, ki je zame dvosmeren. Na eni strani mladi prispevajo v družbi, temu rečem participacija mladih, in na drugi strani družba skuša integrirati preko mladinskega dela mlade v družbo. V sredini tega kroga vidim mladinskega delavca ali pa mladinskega voditelja, ki skrbi, da se te procesi pretakajo. Torej, da imajo mladi nekaj od mladinskega dela in da ima družba nekaj od dela mladih. Mladinsko delo zame ni vsaka neformalna dejavnost z mladimi, ampak je mladinsko delo, kot že beseda pove, tisti del, ki ga naredijo mladi, se pravi delo mladih. Se pravi, nimam digitalne opredelitve mladinskega dela, to je, to ni, ampak stvar je bolj mladinsko delo večja, ko je participacija mladih. Ko mladi več odgovornosti, ko mladi prevzamejo, bolj je to mladinsko delo. In ko odrasli naredijo veliko? Lahko odrasli še zmeram veliko naredijo, samo mogoče niso frontmeni. Ne? Zdaj, ne bi upal bolj v to definicijo polemizirati, kaj je vse odgovornost. Recimo, en parameter odgovornosti je, kdo vodi organizacijo, drug parameter odgovornosti je, kdo napiše projekt, tretji je, kdo izvaja program. Ne? Pač, več teh je in v različnih okoljih seveda mladi prevzemajo različne naloge, odrasli pa v skladu s tem tudi. Vodilo za mladinskega delavca tako čist praktično na prvo žogo se mi pa zdi naredi čim manj toliko, kot je še potrebno. Seveda čim manj konkretnega dela, ne? Lahko je pa veliko konceptualnega ali pa spodbujanja ali pa mentorstva ali pa česar. Torej, cilj je pa res za razvoj skupnosti, v dobro skupnosti, zato da bo mlada generacija čim bolj prispevala k naši skupni prihodnosti. Ker, ko domače povedam, če bomo pobili mlado generacijo, tudi nas ne bo več. Lahko nadaljujem? Kaj je za mene vodilo? Pred časi, ko je se začel govoriti, da je mladinsko delo v službi tistega, o čem se bomo jutri živeli, je mladinsko delo, vse tako, kot sem ga jaz poznal, kot sem ga bral, kot sem ga doživljal, in pa ne toliko tukaj, ampak drugi, je bila predvsem politična in družbena socializacija mladih. Govorimo enostavno o tem, da so skozi sodelovanje v različnih prostovoljnih organiziranih organizacijah mladi, govorimo lahko v zahodni ali vzhodni Evropi, različnih usmeritev, tukaj je zelo pomembno. Mladinsko delo je vedno prostor spodbujanja pluralnosti političnih, družbenih, lahko rečete različnih idej. Na to mi pozabimo v te zgodbe. Zelo veliko vrne. In zato je moja predpostavka, da obstaja različni prostori naše integracije, ali pa integracije mladih v družbo, da se začne z prostorom družine, kot prostorom učenja, integracije, da se potem menj nadaljuje v prostoru šole in da zaradi tega, ker ta prostor šole ne more vsega pokriti, ali so pa nekatere teme sploh ne primerne za to, da se šoli pokrijejo, naprimer državljanstvo, biti aktiven državljan, ne, politična socializacija, se je vzpostavilo tudi prostor mladinskega dela. In prostor mladinskega dela, tista mainstream, so bile vedno in so še vedno te tradicionalne organizacije, nekih je danes tukaj zastopanih in to je to. Ne? Šele kasneje, v 70-ih letih, normalno, 80-ih pa je bil boom, ko so se pojavili javni servisi kot del mladinskega dela. Ampak oni so predvsem odgovarjali na neke specifične probleme, izzive. Največkrat recimo v zahodni Evropi povezali za imigranti. Se pravi tisto manjši delček, ki ni šel v mainstream v celi se delček.
No, pri mojem konkretnem vodilu, kaj pa je, veste, vsi poznate program Naval, in prva cilj je spodbujati evropsko državljanstvo. Pa to ni nekaj imaginarnega, ampak je zelo konkretna stvar. In tukaj pride na isto linijo, kot je Matej rekel, v bistvu gradiš skupnost. Gradiš temelje v vsakem posamezniku, na osnovi katere on spostavi odnos do skupnosti. Svoj aktivni prispevek, ali pa ne prispevek do skupnosti. To je tisto okvir mladinskega dela, ki jaz to intimno še vedno red verjamem, če bo včasih. Jaz bi rekla tako, da je pomembno, da se mladinsko delo dogaja v sferi civilne družbe in da to ni neka formalna oblika delovanja, ampak samo mogoče prehod tako na trg dela, kakor na javno sfero. Da je tudi zelo pomembno, da so pač tam mladi, ki bodo mladi in da vsi, ki so mladinski, pač da jih bodo mladinski voditelji in mladinski delovci, da so pa dejansko sem ta podpora organizacijska, da imajo mladi možnost osebne rasti in napredovanja in da so učinki tega, kar delajo mladi, v bistvu vidno tudi v družbi. Ne? Se pravi, da mladi na nek način spreminjajo družbo, tudi kot to družba mlade spreminja. Se mi pa zelo pomembno to, da ko govorimo o mladinskem delu, da ne zožamo na to, da gre tudi za socialno delo, in za delo s tistimi obrobnimi skupinami, ampak da se v Sloveniji, po mojem, za nekako največja mladinska organizacija veljajo skauti in tabori. In je prišel že ven iz zgodovine to, in pol se je začelo formalno uvajati še razne servise za mlade. Pač, ker tudi na nek način en spektr mladinskega dela je, in pa to v bistvu najširši pomen, ki je po mojem. Pazni se mi tudi, da se ne smemo omejevati na to, da je to katero koli prostovoljno delo. Tisto glavno, kar pa je, kar je tudi znotraj organizacije skautov, pa tudi tabornikov, pa še ceha in še koga drugega, da v bistvu mlade vzgajamo za to, da so aktivni državljani in da spreminjajo v bistvu družbo, ki je so, da so neaktivni, da znajo pač videti, kaj družba radi. Pa ker jaz pri tem, kar jaz sem zdaljevala, pa mogoče malo iz drugačnega vidika, bolj iz osebne izkušnje, kaj tisto moje vodilo, kaj so moje predpostavke. V bistvu, v prvi točki to, da gre pri mladinskem delu za medsebojno bogatitev. Gre za bogatitev vsakega posameznika, ko svojo aktivnost nekaj počne, s tem, ko bogati sebe, bogatitev so druge, tiste okolj njega in hkrati bogatitev ostale v širšem krogu. In pridemo v bistvu do celotne družbe. In ta bogatitev, to medsebojno osebno napredovanje se dogaja tako v nekih organiziranih zadevah, kot v vsakih priložnostih, v priložnostnih skupinah, v neformalnih skupinah. Ne. To je tisto ta glavno, se mi zdi, na kar smemo pozabljati. Potem pa še kaj pa zdaj mogoč zame v tem trenutku, pa to, da išla sem iz lokalnega nivoja, delala sem v različnih organizacijah in vem, kako stvari potekajo, vem, kje so tiste stvari, kjer mladi še potrebujejo podporo, kje so super, kje treba še malo spodbujati. In tudi vidim zdaj vlogo mladinskega delavca v tem, da mlade spodbuja in jim nudi podporo v prvi vrsti. Da je tam zaradi mladih, zaradi njihovega angažmaja, zaradi tega, kar oni želijo v družbi spremeniti, kar oni vidijo, da je družbi pomembno. Biti tam za podporo in jim nuditi tiste storitve, da lahko v bistvu se stvari razvijajo. Ja, bom kar jaz odaljevala. Jaz bi lahko govorila iz več različnih pogledov, zaradi tega, ker tudi sama kot predstavnica Mladinskega sveta Slovenije v bistvu predstavljam vse mladinske organizacije, mogoče lahko povem iz tega stališča še največ. Moje izhodišče,
ki so, so taka, da v Sloveniji obstajata v bistvu dve vrsti mladih. Mladi, ki so že vključeni v organizirano mladinsko udejstvovanje, torej mladinske organizacije, in tisti, ki v to niso vključeni. Torej, se srečujemo v bistvu z dvema pojmama za organizirano in neorganizirano mladino. In ravno tukaj prihaja do dveh konceptov, ki so se pač, ki sta se v Sloveniji pojavljali, vse, kakor jih jaz poznam, pa sta mogoče najmočnejše. Torej, mladinske organizacije kot take, ki jo vodijo mladi, ki delajo mladi za mlade ali pa za koga koli drugega. In podporna organizacija za mlade v obliki, ne vem, mogoče so najbolj poznani mladinski centri, ki predstavljajo v bistvu podporo, pa konec koncev prostor za te neorganizirane mlade. In iz tega stališča v bistvu lahko priznam, da gre za dve različne obliki dela. Ju, po mojem najbolj ste poznamo. Torej, mladinsko delo, kjer delajo mladi za mlade, kjer organizacija vodja mladi, kjer je pomembna tudi ta prehodnost in koncept osebnega napredovanja. In ta druga oblika, kjer dejansko tudi odrasli, torej tudi ne mladi, lahko tudi mladi, pa tudi ne mladi, v bistvu podpirajo, pomagajo mlade, da jih na nek način opolnomočijo za to, ker so vse njihovi potencijalni. In ja, to mora biti za mene dvosmeren proces. Na koncu rezultat oziroma učinek mladinskega dela mora biti viden v tem, da bodi si mlad napreduje oziroma da je nek celokupen učinek na družbi. Tako so v bistvu že predhodniki na moški strani povedali. Ne? Ta dvosmernost se mi zdi zelo pomembna. To, da dejansko na koncu mlad človek dobi občutek, da lahko soustvarja, da lahko aktivno soustvarja in tudi vpliva na svet, v katerem je. No. Pač to se mi zdi tista največja dodana vrednost mladinskega dela in je mogoče res specifična za ta sektor, ne toliko za kakor druga, kjer se prav tako s prostovoljnimi ali pa ne vem, raznoradnimi organiziranimi zadevami ukvarjamo. To je na kratko, no. Ni pa tako kratko z mojega stališča. Pogovarjamo se o nekih svojih predpostavkah, ki jih uporabljamo pri mladinskem razumevanju ali pa izvajanju mladinskega dela. No, soočamo. Da vidimo, kako so te pozicije isto. Mogoče tudi zaenkrat zelo podobne. Nam bi še kdo želel na to temo? No, jaz ne prehajam direktno iz polja mladinskega dela, ker nisem več na Radio Marš, nisem več v mladinskem centru, mladinskem kulturnem centru, oziroma tam sem predsednik sveta, mislim, da več prostovoljec neposredno. Sem posredno prostovoljec v okviru gibanja mladih raziskovalcev. No, ampak je pa mladina nekak moja usoda od študija dalje, ko sem se pa znašel v tem polju, teoretično stoveč v statistiki nisem več bil mlad. In sem pač o tem dosti razmišljal, zakaj mi je polje zanimivo in sem pač ugotovil, da preprosto zato, ker gre za samo subjektiviteto na dosti. Torej, subjektiviteta v tem smislu, da pač to družbeni subjekt, specifičen, jedro katerega je pa eno prizadevanje po autonomiji. Ne samo osko autonomija mladega človeka, ampak to autonomija recimo idej, autonomija projektov v celotni družbi. In tako da meni mladina pomeni več kot skoraj ne generacijski ali pa transgeneracijski subjekt, ampak je metafora družbenega, možnosti družbenega razvoja. Zato se mi zdi zelo pomembno, da se to polje avtonomnega delovanja mladinskega, znotraj mladinskega polja, pa konkretno mladinskega dela na eni strani ohranja, na drugi strani pa institucionalizira. Tako da bom pač o tem, če več govoril, ko bomo govorili o izobraževanju.
ključno predvsem pri tej zgodbi je aktivno državljanstvo, ampak ne v smislu, ki ga samo razumejo politiki, ne, ker je pač to zdaj tak šlagvort v tej finančni perspektivi, ampak aktivno državljanstvo, ki misli zares, ne, aktivno državljanstvo, ki gradi novo realnost, to pa pomeni, da ruši staro. Torej, v tem drugem delu je to tip državljanstva, ki za politiko ni zanimivo. Tako da je za me velik izziv, kako bi mladinsko polje na eni strani dobilo resurse od politike, recimo tako Movita, ne, pa da bi istočasno se lahko šlo v kreacijo nove realnosti, ne pa ponovljene. Recimo, da bi pa je obedal se, zakaj pa je obstoječa realnosti. Če politik ne nas nadaljuje, zdaj že Andrej povedal, da smo zasebni bilo, če bo mogoče tukaj kronološko izvedemo dosti po vseh, nažalost, ne, po vseh imperativih, kako bi bolj še. Bi skušal odgovoriti na to vprašanje za ogrevanje, nekatere predpostavke ne vodijo, ne morem pomimo tega, da drugega, ker bomo več govorili, ne, o zgodovini naših podjetij v polju mladinskih delavcev, namreč ko smo mi začenjali z Andrejem pa še z nekaterimi drugimi začetku 2000 na uradu za mladino, z tem vzpostavljanjem poklicnega lika mladinski delavec, sem jaz dojemal razloge za to, ali pa enega od razlogov za to, da, tem, da se uredi status celi vrsti ljudi, ki so delali z mladimi na razne načine. Pa so bili tudi mnogi njih sami mladi. Torej, v mladinskih klubih, koncertih, prizoriščih, vemo se, da je v 90-ih in naprej, če se odležem to, da je reč politična akcija, da je bilo tudi veliko borbe za prostor mladih, ne za prostore, za sedanje raznih prostorov, povezanih je bilo z dogajanjem, se smo razumeli, kako da zelo tesno z dogajanjem, ki bomo rekli, postavljanje mladih subkulture. In so bili zelo različni akterji, ki smo jih imeli, pa ki smo jih jaz imeli, ki smo jih imeli v misli, ki jih moramo, ki moramo nek status dati, torej kako oni po statusu mladinske delavce. In zakaj to govorim zdaj? Zato, ker že tukaj je jasno videti, da mladinski delavec ne more biti nikoli pomovan, torej mi nikoli ne moramo pomovati mladinske delavce kot nekega homogenega, enovitega, enoznačnega profila. In da so torej mladinski delavci od Marka Breclave do Jožeba Školča. Z vsemi nami tu prisotnimi vmes. In med nami so seveda zelo bistvene konceptualne, ideološke, politične in še kakšne druge razlike. Če se navežem na kolega Janeza, ne, torej mladi niso, ne, enovita družbena skupina, kažemo, in se ne vključujejo v enovito družbo. Družba je razredna, razdeljena, so privilegirani, deprivilegirani, odvinjeni, ne govorim samo zvrga kot socialnega delavca. Ne. Po drugi strani pa tudi polje, družboslovno polje, ki se ukvarja, ne, z družbo, s posameznikom, z mladimi, je ni enovito. S tem ne mislim samo discipline, ne, od sociologije, torej sociologija kulture, sociologija mladine, sociologija prostega časa in tako naprej. To se gleda do pedagogike in socialne pedagogike, do psihologije. Ne. Znotraj teh ved so tudi različne paradigme, ne, različni koncepti. Ne, in, tako kot smo pred leti končno doživeli tisto, da moram reči, neke vrste katarzo, ko so se sociologi, družboslovci, no, se niso vsi sociologi, ni filijak, ni, ne, psihologi,
na odmevih nehali delati, tako da so vsi sociologi, ki analizirajo slovensko priču, prvično realnost, ki je razstavljena na dva pola, ne, so končno rekli, ja sem te vrste sociologi, ja sem te vrste, so podočili levi in desni sociologi pa bili. Ne, zdaj, nočem reči, da so levi in desni mladinski delavci mogoče, ne, ampak vsekakor vrednote, koncepti, stopi, tako naprej, odmevajo tudi tukaj. No in tukaj prihajam še do ene točke in to je najbolj natančno odgovor na ogrevanje te postavke. Moja postavka je, da v vseh teh vedah, ki sem naštel in v polju dela z mladimi, ni enovitega koncepta, ni enovite paradigme in jaz bi takole naštel tri ključne. Ne. To imam v misli tudi Kirana Egena, ne, ki jih sicer ne pomenuje, tudi govori o treh. Ne. Krofliča, ne. Vse avtorje, to mi je ne vredne in tu prisotni kolegici. En, ki smo včasih rekli demokratični, pa bi raje rekel dogovorni, en, ki smo včasih rekli avtoritarni, ne, pa bi rekel ukazovalni, pa en, ki smo včasih rekli veseter, ali pa permisivni, ali pa vse dopuščujoči, ali pa popuščujoči, ali neokazovalni. In to, kar zdaj govorim, smo nekateri od nas dobili priča, ne, na zadnjih dveh sestankih, ki smo imeli od, mislim, decembra 2009, ali pa že, kjer smo pač videležni ene od predstavitev enega možnih pristopov. Jaz bi se dobil vesel, če bomo kakšno rekli kasneje v nadaljevanju, recimo po sebi tretji točki. Tudi v tem, koliko so pogledi udeležencev od nas tu prisotnih z sistem, ne, na katero od teh nekaterih pristopov bi se nazvali. In zadnja stvar, ki bo želel zdaj povedati, tako se mi zdi simbolno, da pomena en izraz, ki bi si ga lahko pravzaprav verjetno vsi ti prisotni premestili. Ta izraz je ne, šola po meri človeka, pa šola po meri učenca, ne bi tako rekli mladinski delavec po meri mladega človeka. In veste, da šola po meri človeka je ime društva, kot je podržali Karadžar Cedikovič in še koga. Po eni strani, po drugi strani pa ekipe, tudi tako paše, ne, Bedenovške, ne, ki z Gabi in ostalimi delajo nekaj, kar je bistveno drugačno tega, pa prav tako šola po meri učenca, ne, torej uporabljamo celo iste izraze, ne enake, iste izraze, imamo pa v mislih popolno odlične sebe. In to je zdaj ena od mojih predpostavk, ki skozi katero nekako vplivam tudi na naše dogajanje, toliko konkretno tega. Če sem zaznala, če je z njih odmel in direktno to le bi želil kakšno? Ne, dobro. Ne spišem mogoče. Ja, seveda. Pač, ko sam vidim, glede na to, da zdaj 8 let delam profesionalno, pač delam delo z mladimi. Se mi zdi, da je to ta predpostavka, da ne bo od zgore razmišlja, kaj mladi, kaj potrebuje, oziroma kaj bi bilo dobro za njih, kakšno državljanstvo, evropsko državljanstvo in tako naprej, se pravi, delo z mladimi od zgore in zvon. Mladinsko delo bo obrbilo v tem polju neformalno povezovanje mladih, se pravi, potreba po zabavi, in druženju, mogoče da tično svoje delo uveljavlja in se lahko vedno bolj formalizira v kakršno koli obliko. Zdaj, Matej na začetku rekel eno stvar odgovornosti. Doskrat se sliši mladi, mora biti odgovorni in tako naprej. Doskrat sem opazil po svojemu delu in oziroma tistimi, ki zahtevajo odgovornost od mladih, ravno to, da pa mladi premalo damo moči. Jaz verjamem to, če mladi damo moč, da bo tudi odgovorno. Pride to samo od sebe, s tem, da mogoče določeno suportom na začetku. Doskrat pa velikrat pa zahtevamo določeno odgovornost od njih, ki je velike